Christine Lagarde, direktorica Mednarodnega denarnega sklada, na vprašanje, ali jo kaj teži trpljenje grških državljanov. Ne. Pomislim na majhne otroke iz šole v majhni vasici v Nigru, ki so deležni 2 ur pouka na dan, ki si po 3 delijo en stol in ki si srčno želijo izobrazbe. Neprestano mislim na njih, ker menim, da potrebujejo še več pomoči kot ljudje v Atenah. In kako naj se Grki poberejo iz krize? Tako da plačajo davke. Kaj pa volitve? Nekdo je nekoč rekel, da če ljudstvo ni zadovoljno z vlado, je treba pač zamenjati ljudstvo. 16. letnik Delavsko-pankrske univerze. Letošnja tema: dvojna kriza evrointegracij. Dobar večer, dobrodošli na drugem letošnjem predavanju Delavsko-pankrske univerze iz cikla Dvojna kriza evrointegracij. Zdaj, preden začnem z napovedjo, bo moj kolega Marko Kržan še en poziv. Dragi kolegice in kolegi, kot ste verjetno zasledili, je sindikat kemične, gumarske in nekovinske industrije začel zbirati podpise za referendum proti tako imenovani slabi banki. Mi v GPU-ju, predvsem jaz, osebno smo, ne, to je bila delegirana naloga, smo preučili strokovne prispevke na to temo in tudi sam predlog in odgovore vlade na nekatere kritike. In sklep tega preučevanja oziroma te analize je, da podpiramo pobudo, pozivamo tudi vas, da z podpisom aktivno pri tem sodelujete. Menimo namreč, da je rešitev draga, neučinkovita in da ne rešuje osnovnega problema, ki je kriza realnega sektora, torej zadolženih podjetij. Da ne bom odžiral časa kolegu, vas samo pozivam, da podpiso date. Hkrati upozarjam pa na to, da bo verjetno jutri ali pa v ponedeljkom zbiranje prekinjeno, če bo državni zbor sprejel pobudo, da se da torej pobudo v ustavno presojo. To pa pomeni samo to, da lahko bodi si pohitite in podpišete ali oddate podpis v elektronski poti jutri. Sicer pa spremljate medije in recimo, da tudi našo spletno stran, pa spletno stran omenjenega sindikata, zato, da boste videli, kdaj se bo rok za zbiranje zamrznil, ker to ni nujno, da bo že s ponedeljkom, in kdaj se bo zbiranje spet začelo, če bo, kot pričakujemo, ustavno sodišče pobudo državnega zbora zavrnilo. Jaz vam dal par letakov in plakatov, sicer pa stvar je zelo enostavna, treba iti v upravno enoto, jutri so upravne enote večinoma do enih, v majhnih krajih so upravne enote oziroma krajevni uradi samo ob določenih dnevih, tako da tisti, ki imate to možnost, možda glasujete v Ljubljani. Če pa imate kakšno digitalno potrdilo, kot se rabi pri naprimer elektronskem bančništvu, lahko podpišete po elektronski poti, kar pa zna biti malo bolj komplicirano in zaenkrat in nekateri ljudje so pa te imeli pozdravljati. Tako da mogoče najbolj elegantna varianta sem iti peš. Hvala. Vredo, zdaj bi pa napovedal Saša Kapolana, študenta analitske politologije z fakultete za družbene vede. Kaj pa verjetno, če spremljate Delavsko-pankrsko univerzo, ki še poznate, med drugim po odličnem in zelo odmevnem prispevku na lanski javni tribuni proti varčevalnim ukrepom. Nocoj pa bo predaval o neposredno na temo letošnjega letnika, se pravi dvojni krizi evrointegracij, se pravi po eni strani globalni ekonomski krizi, do katere pride zaradi padanja, tedečnega padanja profitne mere, in po drugi strani o specifični institucionalni ureditvi Evropske unije, ki pač povzroči, da se kriza v Evropi manifestira na način, kot se je oziroma kot se še nadaljuje. Saj še izvolite. Ja, hvala Primožu za predstavitev, pa hvala vsem, ki ste mi prišli poslušati. Skratka, kakor je že Primož napovedal, bom skratka nekako se poskušal obregniti ob temo, ki jo implicira že sam naslov letošnjega ciklusa predavanj, skratka dvojna kriza evropskih integracij. Zdaj, ta naslov v bistvu implicira tudi, na primer, spremno pismo letnika, implicira, da gre po eni strani za
krizo samega kapitalističnega načina produkcije, po drugi strani pa za neko krizo, ki je nekako inherentna sami institucionalni strukturi Evropske unije in zlasti evroobmočja. Zdaj, ampak še vsem ta dvojnost krize v bistvu dopušča nekak velik manevrskega prostora za različne interpretacije, se pravi, kaj je sploh pa v zadju same globalne krize kapitalizma. Tukaj v bistvu bi jaz nekako zagovarjal tezo, da kriza oziroma pač neka, lahko bi rekel, celo že zelo dolga relativna stagnacija samega kapitalističnega globalnega sistema, s katero se soočamo nekako od 70-ih let dalje, je v bistvu posledica krize profitabilnosti, skratka kriza, ki je povzročil padec profitne mere, ki ga lahko detektiramo tako v, na primer, Združenih državah Amerike kot nekemu epicentru, hegemonskemu gospodarstvu svetovnega kapitalističnega sistema, kakor tudi v Evropi. Zdaj, druga plat te krize, na katero se mislim osredotočati, v bistvu izhaja nekako ne sicer neposredno, ampak posredno iz druge. Skratka, tukaj se bom poskusil pač predvsem posvetiti temu v bistvu načinu, na katerega so se predvsem hegemona gospodarstva v Evropi odzivala na to krizo profitabilnosti. In tukaj bom dal velik podarek predvsem tej strategiji Nemčije, se pravi, neki strategiji, ki jo je Ricardo Bellofiore poimenoval v bistvu neomerkantilistična strategija. Skratka, gre za nek model rasti, ki temelji na izvozu in na v bistvu zelo ostri, zelo togi in restriktivni monetarni kot tudi fiskalni politiki. Zdaj, za razliko od nekih pač, lahko bi rekel, mainstream interpretacij, ki krizo razlagajo nekako v bistvu v smislu, da je glavni vzrok te krize preprosto dolžniška kriza na periferiji evroobmočja. Skratka, problem naj bi bil tem, da so se države na Mediteranu, na primer, v glavnem periferne države Evropske unije, kot so Grčija, Španija, Portugalska, Irska, na primer, in zlasti Grčija, zadnje čase je na tapeti celo Slovenija, preprosto pač preveč zadolževale, da so imele preobsežne javne sektorje in tako dalje, pač da delavci tam niso bili, v glavnem, da so bili leni in da je zaradi tega prišlo do krize, pač tem interpretacijam smo nekako skušali izogniti. Zdaj, se pravi, kot sem že napovedal, v bistvu prva stvar, o kateri bom govoril, je neka kriza samega kapitalističnega načina produkcije. Zdaj, preden grem pač na neke bolj, lahko bi rekel, empirične študije oziroma na nek analitično-empirični okvir tega predavanja, bom sam pač začel z nekim kratkim teoretskim uvodom. In sicer pač bom govoril o zakonu tendenčnega padanja profitne mere, kot ga poimenuje Marx. Marx je na primer temu zakonu dejal zelo veliko težo, v Grundri se celo pravi, da je to najpomembnejši zakon politične ekonomije. In zdaj, če najprej pač samo povemo, kaj je profitna mera, kaj je ta zakon tendenčnega padanja profitne mere in zakaj je v bistvu profitna mera pomembna. Skratka, če začnemo zdaj najprej čist, tukaj se bom malo nanašal na tele enačbe, sem pač skušal nekako bolj schematično, matematično prikazati zadevo, tako da začnemo pač čist pri osnovni nekako celici bogatstva, ki v bistvu v kapitalističnem načinu produkcije, in to je blago. Spravo, vrednost blaga je nekako, vrednost pač kapitalistično sproduciranega blaga je lahko razdeljena na tri komponente. Se pravi, ena izmed teh komponent je vrednost konstantnega kapitala, to je C, spravo v zgornji enačbi, druga je vrednost variabilnega kapitala, tretja je pa še presežna vrednost. In zdaj, ta konstantni in variabilni kapital seveda po Marksu v kapitalističnem procesu igrata, v bistvu funkcionirata kvalitativno različno. Se pravi, medtem ko konstantni kapital zgolj prenaša svojo vrednost na končni produkt, pa delovna sila, se pravi variabilni kapital, proizvaja novo vrednost.
in ne proizvede zgolj pač vrednosti, s katero nadomesti v bistvu stroške svoje lastne reprodukcije, ampak proizvaja tudi presežno vrednost, se pravi, to je pa s temle v tej enačbi. In v bistvu ta na novo proizvedena vrednost v procesu lahko potem pač jo zapišemo tako, tukaj temle v A je C plus A, čeprav sploh ne vidim dobro na tablo, ker ljud svet, ampak ok. Se mi, a je, cool. Ja. No, ampak kako velik delež presežne vrednosti se proizvede, je pa odvisno od v bistvu mere presežne vrednosti, oziroma Marx tej meri presežne vrednosti, se pravi, to je RS, je s ulomljeno sv. Marx to mero presežne vrednosti poimenuje tudi stopno eksploatacije. Ne? Se pravi, ta se lahko pač povečuje ali s podaljševanjem delovnega časa ali pa s povečevanjem produktivnosti na način, da pač v bistvu znižamo stroške reprodukcije delovne sile preko povečanja produktivnosti in s tem pač v bistvu znižamo nujno potreben delovni čas in s tem se relativno podaljša ta dodatni presežni delovni čas, preko katerega se proizvaja potem v procesu produkcije nova presežna vrednost. Zdaj, v bistvu, kapitalistom so sicer načeloma, lahko rečemo, verjetno, ti koncepti vrednosti in presežne vrednosti temelječe na delovnem času praviloma tuji, ne, prav tako se v bistvu ne zanimajo za mero presežne vrednosti, kar jih v bistvu zanima je to, kakšen bo donos na vrednost v bistvu njihove začetne investicije in to pač, kakšen bo ta donos v denarnih enotah. Se pravi, zanima jih predvsem, koliko denarja morajo plačati za različne produkcijske faktorje, ne glede na to, kakšno vlogo potem v produkcijskem procesu igrajo. Gledajo pač zlasti v bistvu na stroškovno ceno, se pravi pač v bistvu ceno, ki jo dajo za konstantni in za variabilni kapital, tukaj imate tudi tamle CP, je ta stroškovna cena. In v bistvu jih zanima na to, kakšen zanima jih to, kakšen presežek denarja lahko od te začetne investicije realizirajo. Se pravi, ta v bistvu kakšen profit oziroma kakšno razliko med to stroškovno ceno oziroma vrednostjo vloženega kapitala in končno prodajno ceno blaga lahko realizirajo. Se pravi, razmerje v bistvu med tem presežkom in vrednostjo vloženega kapitala pa v bistvu potem predstavlja profitno mero. Se pravi, profit je v bistvu presežna vrednost, ulomljenost, konstantni plus, profitna mera ja, je presežna vrednost ulomljenost konstantnih plus variabilni kapital. Zakaj je v bistvu ta profitna mera nekako po Marksu že podvržena nekemu tendenčnemu padcu? Se pravi, zlasti zato, ker z, kot pravi Marx ne, v tretji knjigi Kapitala, z razvojem kapitalističnega načina produkcije v bistvu usporedno prihaja do tendence organske sestave kapitala. To imate tamle OC, organska sestava kapitala je v bistvu razmerje med konstantnim in variabilnim kapitalom. Se pravi to, da ta organska sestava raste, pomeni, da pač konstantni kapital nasproti variabilnemu kapitalu vedno bolj raste, se pravi pač relativno raste, ne nujno, da pač absolutno. Ampak kar se pravi to v bistvu, mislim, do tega pa pride zato, ker pač v kapitalisti v konkurenčni tekmi so v bistvu za boljo povečevanje produktivnosti prisiljeni v bistvu vedno več kapitala vlagati v, ne vem, konstantni kapital, to so vse stroje, to so nepremičnine, to so surovine in tako dalje, medtem ko vedno manj, vedno manjši delež kapitala vlagajo v delovno silo. Se pravi, kar v bistvu do česa v bistvu potem ta organska sestava, rast organske sestave, sestave kapitala privede. Se pravi, privede do tega, da je v bistvu vedno manjši delež začetnega kapitala vloženega v delovno silo, ampak v bistvu, ker je po Marksu ne delovna sila edina, ki proizvaja novo vrednost, to preprosto pomeni, da profitna mera zaradi teh razlogov pade. Zdaj, tukaj sem še pač napisal neko malo razširjeno, kako bi rekel, matematično eksplikacijo tega, same profitne mere, a ne, in v bistvu lahko potem te elemente sem bolj pomnožil vse z V-jem, z variabilnim kapitalom in na koncu v bistvu dobimo tako enačbo profitne mere, ki nam pač zelo dobro pokaže, da sta v glavnem dva ključna faktorja, ki določata gibanje same profitne mere. Pač vzgoraj imamo mero presežne vrednosti oziroma stopno eksploatacije, spodaj pa organsko sestavo kapitala. Se pravi pač, Marx je potem pač na osnovi predpostavke, da recimo zgornja, se pravi
stopna eksploatacije ostaja enaka, medtem ko pač organska sestava kapitala raste, to pomeni, da profitna mera pade, vkolikor pač se ta vrednost imenovalca poveča in pač posledično tudi vrednost pač tega štivca relativno zmanjšane. Ampak v bistvu seveda, kakor smo pač že omenili, kapitalistov v bistvu nekako ne zanimajo te specifične kvalitativne različice, kvalitativne razlike med tem, kako se pač različni produkcijski faktori obnašajo v produkcijskem procesu, kar jih zanima, ne, kakor smo že rekli, v bistvu kakšen donos na investicijo lahko dobijo v denarnih enotah, ampak v bistvu zakon tendenčnega padanja profitne mere z enako težo v bistvu pritisne tudi na tako izražen odnos. Se pravi, uvedba novih tehnologij, ne, ki v produkcijskem procesu nadomestijo delovno silo, namreč pač poveča produktivnost. To, da se poveča produktivnost, v bistvu pomeni, da je v krajšem času zmožno proizvesti pač več čisto fizičnih produktov, več storitev oziroma več blag. In zdaj pač ob dveh v bistvu predpostavkah, ne, ki jih pač vzemam po Marksu, pač da je vrednost blaga določena z delovnim časom in v bistvu, da enaka količina dela v bistvu vedno proizvede isto količino vrednosti ne glede na variacije produktivnosti, to pomeni pač, da vrednost posameznih blag pada. Preprosto povedano, ne, ker so stvari zaradi povečane produktivnosti lahko proizvedene hitreje pa ceneje, to potem zaradi tega obstaja tendenca, da njihove cene padajo. V bistvu kapitalisti so namreč pač v konkurenčnem boju za tržne deleže dejansko prisiljeni, da pač v pogojih splošnega dviga produktivnosti znižajo cene, ampak to pa v bistvu v končni instanci lahko tudi njihove profite potisne navzdol. Ne. In v bistvu Marx tudi govori o tendenci padanja cen blaga kot zgolj drugem izrazu samega zakona tendenčnega padanja profitne mere. Zdaj, ta tendenca v bistvu padanja cen se ne izraz nujno, zdaj to kot poudarja Andrew Kleiman, na primer, se ne izraz meri tako, da pač pride do inflacije, v bistvu pač obdobja, oziroma da pride do deflacije, se pravi, ker obdobja deflacije so zelo redka, v bistvu tako v celotni zgodovini kapitalizma, tako rekoč pač neke ostre deflacije so ponovat v obdobjih recesije, ne pa pač v obdobjih rasti. Skratka, zato se ta zakon tendenčnega padanja profitne mere oziroma zakon oziroma tendenca padanja cen blaga izraz predvsem v dezinflaciji. Se pravi, dezinflacija ni za razliko od deflacije pač ne pomeni dejanskega padca cen blaga, ampak pač upočasnitev rasti cen blaga. Se pravi, lahko bi rekli, da cene blag po v bistvu splošnem dvigu produktivnosti v bistvu rastejo počasneje, kakor bi pa rasle, če do tega dviga produktivnosti ne bi prišlo. Dobro, toliko zdaj o zakonu tendenčnega padanja profitne mere, ampak zakaj je v bistvu profitna mera toliko pomembna? V bistvu zato, ker v končni instanci določa obseg akumulacije kapitala in v bistvu s tem tudi obseg produktivnih investicij. Ne? Okolikor je pač temeljni motiv kapitalistov pač v kapitalističnem načinu produkcije maksimizacija profitov, to pomeni, da so da se v bistvu kapitalisti za investicije odločajo na podlagi njihove pričakovane donosnosti oziroma profitabilnosti. V bistvu to, kakor pravi potem Michael Roberts, to pomeni, da je v pogojih nizke povprečne profitne mere majhna tudi stopna investicij. In če je majhna stopna investicija, ne, je pač velika verjetnost, da bo tudi gospodarska rast počasnejša, skratka, da se gospodarstvo ne bo moglo pač tako hitro širiti in kolikor pač gospodarska rast potem postane negativna, to lahko vodi tudi do recesije. Ne? In na ta način lahko v padcu profitne mere detektiramo tudi nek vzrok kapitalističnih kriz. Zdaj, tukaj bi se jaz spet obrnil na Andrewa Kleimana, ki pravi pač, da sicer padec profitne mere ne, ga ne moramo dojemati kot neposrednega vzroka krize, se pravi pač samo dejstvo padanja profitne mere ne more povzročiti krize, preprosto zato, ker ne, v bistvu v glavnem je glavna poanta, da pa če je profitna mera visoka, če je povprečna profitna mera visoka, to pomeni, da kljub dejstvu, da profitna mera pada, še vedno v bistvu vsi tako rekoč kapitalisti oziroma kapitalistična podjetja lahko funkcionirajo, medtem ko pač če padec profitne mere lahko
v bistvu, če padec profitne mere pripelje do tega, da se povprečna profitna mera spusti na zelo nizko raven, takrat pa v bistvu se mnoga podjetja lahko znajdejo v velikih težavah. Ampak vendarle, v vsakem primeru je pač padec profitne mere oziroma nizka profitna mera lahko v glavnem sam pač nekaj, kar nekako ustvari osnovne pogoje, v katerih je kriza bolj verjetna. Ni pa padec profitne mere neposredni vzrok kriz, kakor je pač na primer govoril že Marx, se neposredni vzroki krize ponovat manifestirajo zlasti oziroma pač vzroki za neposredni vzroki za krizo se skrivajo ponovadi v kreditnem sistemu. Okay, zdaj si bomo skozi prizmo te profitne mere pogledali tudi trende v svetovnem gospodarstvu v zadnjih 60-ih letih, zlasti v Združenih državah in v Evropi. Zdaj pač, ko govorimo, mislim, ko empirično opazujemo gibanje profitne mere, zdaj ta zakon, to je treba še poudariti, ta zakon tendenčnega padanja profitne mere se ne manifestira dejansko v tem, da bi pač lahko detektirali nek trend, po katerem profitna mera skozi pada. V bistvu dejansko je bila teza klasikov, naprimer Smitha in Ricarda, ta, da v bistvu se zakon tendenčnega padanja profitne mere dejansko manifestira v konstantnem padcu profitne mere. Marx v bistvu ni trdil ničesar podobnega, zato ker po eni strani se je seveda zavedal, da obstajajo različne kontratendence padcu profitne mere. Ena izmed njih je naprimer povečanje stopnje eksploatacije, druga je pač naprimer širjenje zunanje trgovine, druga je povečanje delniškega kapitala in še več jih je. Ampak skratka, gremo zdaj najprej pač opozvati nekako te trende gibanja profitne mere v Združenih državah Amerike. Zdaj, Združene države Amerike so bile pač epicenter krize že leta 1929 do 1933, ko je prišlo do tako imenovane velike depresije. Neposredni vzrok leti je v bistvu tičal v finančnem sektorju, se je nekako manifestiral v kolapsu newyorške borze, ampak ta kriza nikakor ni bila zgolj finančna, v bistvu imela hude neposredne učinke na tako imenovani realni sektor in ta se nekako ni pobral oziroma vsaj ni zagnal, nismo mogli beležati pač nekih velikih v bistvu nekega uspona investicij, velikega uspona gospodarske rasti, niti prenehanja obdobij visoke stopne zaposlenosti, vse nekako do druge svetovne vojne. Zdaj, tukaj si lahko pogledate v bistvu prvi graf, ki prikazuje gibanje profitne mere korporativnega sektorja ZDA, ne tako drug. In tam lahko vidite, pač pred krizo oziroma pač v samem obdobju krize se profitna mera spusti na neko zelo nizko raven, na kar zraste potem pač počasi do nekako leta 45, ali kako, ne vem čisto točno kako je na tem grafu, ampak se vi to vidite. In se pravi, kaj se je v bistvu zgodil, da je profitna mera takrat lahko zrasla in da se je v končni instanci lahko zagnal nek nov akumulacijski cikl, ki smo mu bili priča potem po drugi svetovni vojni, se pravi, ko je prišlo do te premenovane zlate dobe kapitalizma. Skratka, prva sama velika depresija je v bistvu poskrbela za to, da je prišlo do množične devalorizacije fiksnega kapitala oziroma konstantnega kapitala, se pravi, je zmanjšala to, čemer smo prej rekli, organska sestava kapitala. Obenem je v bistvu zaradi nasplošnega padca rasti zaradi oziroma negativnih stopenj rasti in slabih pogojev rasti gospodarstva prišlo tudi do množične nezaposlenosti. Sprav ustvarila se je neka zelo velika armada nezaposlenih. Ta armada nezaposlenih je v bistvu potisnila same mezde navzdol, kar je pa pomenilo, da se je v bistvu povečala tudi stopna eksploatacije. Se pravi, če gledamo naprimer po tej enačbi, prišlo je pač do padca organske sestave kapitala, se pravi te v naspodnji strani ulomka in do rasti stopne eksploatacije na zgornji strani ulomka in zaradi tega je v bistvu profitna mera lahko narasla, ampak drugje je v bistvu, celo v Evropi naprimer je
do te v bistvu restauracije profitabilnosti lahko prišlo zgolj preko zelo barbarskih metod, v bistvu preko druge svetovne vojne. Ne. Drugi, mislim, lahko govorimo o devalorizaciji kapitala pač v smislu ne vem, padanja njihove vrednosti, ampak tam je šlo dejansko tudi zelo za fizično uničenje velikega dela konstantnega in v bistvu v glavnem fiksnega kapitala. Se pravi, to je po eni strani nek nujen predpogoj tega, čemur, v bistvu, čemur je Hobsbawm potem rekel zlata doba kapitalizma, pač neko obdobje po drugi svetovni vojni, pa tja do 70-ih let, ko je bila pač v vseh razvitih kapitalističnih državah, recimo da vseh državah OECD-a gospodarska rast zelo visoka, neko obdobje, v katerem je lahko prosperirala naprimer prvič nekako v zgodovini kapitalizma tudi socialna država, ki je naprimer vključevala javno in brezplačno šolstvo, zdravstvo in pokojninski sistem in tako dalje. Ampak v bistvu ta zlata doba v bistvu ni nekako mogla trajati večno. Zdaj, če si pogledate drugi graf, lahko vidite, da je v bistvu profitna mera sredi 60-ih nekako začela padati. Zdaj, temu je bilo tako predvsem zato, ker je prišlo do neke zelo sunkovite rasti organske sestave kapitala. V bistvu to moč razbrati z tega, da je bila v bistvu v teh letih, v 60-ih, 70-ih stopnja zaposlovanja počasnejša v bistvu od stopne investicij v fiksni kapital. In zdaj, v bistvu, če je ta hipoteza, s katere smo začeli, da profitna mera določa v bistvu potem tudi obseg investicij in posledično tudi stopne gospodarske rasti, potem v bistvu ni naključje, da je ravno v 70-ih letih, to je v letih, ne, kot lahko vidite, drastičnega upada profitne mere prišlo do neke sistemske krize kapitalizma. Se pravi pač, ta kriza v 70-ih letih se je manifestirala na različne načine, v bistvu najprej prišlo naprimer do krize stagflacije v ZDA, potem smo imeli še tudi različne naftne krize, različne fiskalne krize v skoraj da tako rekoč vseh državah razvitega kapitalizma, ampak tist glavni vzrok, k v bistvu cilja na neko sistemskost te krize je pa moč najti v tem globokem padcu profitabilnosti. In zdaj v bistvu v nadaljevanju nas bo pa zanimalo predvsem to, kako so se te razno razne vodilne kapitalistične države in predstavniki kapitala odzvali na to krizo. Spravo, govorimo zlasti o Združenih državah Amerike in potem predvsem o Evropi. In v bistvu pri tem moramo podariti še na en dejavnik, ki je nekako močno vplival na stanje samega kapitalističnega sistema v tem obdobju in to so v bistvu množični delavski upori, ki so se zgodili pač v 60-ih in 70-ih letih povsod v skoraj da vseh državah nekega razvitega kapitalističnega sveta, tako v Združenih državah Amerike, v Evropi, se pravi vemo vsi za maj 68, ki ni bil pač naprimer zgolj študentsko gibanje, ampak v bistvu eno izmed največjih v bistvu delavskih štrajkov, vsaj sprva v celotni zgodovini Francije, potem do protesta prišlo tudi na Švedskem, potem v Italiji, na Portugalskem, v Španiji in tako dalje. Se pravi, ravno v teh časih neke splošne krize kapitalizma je v bistvu kapitalistom nekako stopil za vrat tudi pač zelo močen delovski razred, ki je pač ponekod ciljal na razširjenje neke te zahodne države blaginje, ponekod naprimer v Italiji je tukaj vredna omembe, pa celo na neko v bistvu, je tam je bila v bistvu celo neka zelo antikapitalistična agenda v teh množičnih protestih. In zdaj, kako so se v bistvu kapitalisti oziroma tudi glavne kapitalistične države odzvali na to stanje? V Združenih državah Amerike so se na to odzvali zlasti z neko to, čemur bi lahko rekli, pač neoliberalna kontrarevolucija, kakor jo poimenuje Gerard Dumenil. Skratka, neka inauguracija te kontrarevolucije
je bila v bistvu neka drastična sprememba same monetarne politike. Se pravi, naprimer, Volckerjev šok leta 1979, ne, takrat je v bistvu prišlo do tega, da je Paul Volcker, takratni šef Federal Reserve, Ameriške centralne banke Združenih držav Amerike, močno omejil količino denarja v obtoku, s tem, da je pač zelo povišal obrestne mere, se pravi, če so bile, naprimer, tam proti koncu 70-ih obrestne mere, realne obrestne mere, tako okrog minus 2%, so potem leta 82 narasle tako realne obrestne mere na 7%, mislim, da so bile nominalne obrestne mere celo okrog 20%. To je v bistvu povzročilo neko zelo hudo recesijo, se pravi, do takrat v bistvu najhujšo, vse od leta 1929 dalje, se pravi, vse od velike depresije dalje. Po eni strani je, kaj se je s tem zgodilo, spet prišlo je dejansko do uničenja velike količine nekega konstantnega kapitala, ki je bil v bistvu, pa nekega fiksnega kapitala, ki je bil nizko donosen, po drugi strani se je postvarila tudi množična nezaposlenost, se pravi, spet se je ustvarila neka armada brezposelne delovne sile, ki je mezde močno potisnila navzdol. Se pravi, ampak ni prišlo v bistvu samo do neke kontrarevolucije zgolj na strani monetarne politike, ampak tudi na strani v bistvu fiskalne politike. Takrat je tudi, to je bilo tudi obdobje, 80-ta so bila obdobje Ronalda Reagana in v bistvu nekega neoliberalnega obrata, se pravi, poanta same Reaganove politike je lahko nekako zgoščena v parih ukrepih, ki je v bistvu napad na, to je napad na delovski razred, na mezde delovskega razreda in proti pač njihovi sindikalni organiziranosti, drugi je v bistvu potem znižanje davkov za korporacije. Ampak, kakor lahko vidite pač spet na tem drugem grafu, je v bistvu ta neoliberalni obrat na ta način uspel nekako restaurirati rast profitne mere, se pravi, tam ne mislim, da je tako nekje do leta 1997 prišlo do nekega vzpona, ampak ta vzpon je bil v glavnem kratkoročen, vsaj vkolikor ga primerjamo naprimer z naprimer boomom, tem povojnim boomom ali pa rastjo profitne mere pred samim povojnim boomom. In v bistvu prav ta padec profitabilnosti, ki je navkljub temu pač kratki oziroma ja, kratki spreobrnitvi trenda v dobi neoliberalnega booma, se malo zvišala, ampak v bistvu dolgoročen trend je še vedno padec. In ravno v bistvu v kontekstu tega trajnega padca profitabilnosti si lahko potem razlagamo tudi nizko stopnjo akumulacije kapitala v korporativnem sektorju Združenih držav Amerike v zadnjih 40 letih. Se pravi, ta je močno obrzala v bistvu rast produktivnih investicij in v bistvu nizka stopna investicij pa v veliki meri zaslužena tudi za zelo počasne in v bistvu ustrajno padajoče stopnje gospodarske rasti v ZDA od 70-ih let dalje. Zdaj, če je bila naprimer povprečna stopna letne gospodarske rasti v ZDA v letih od 1960 do 1969 4,2%, je bila v letih 69 do 1990 zgolj 3,2%, potem v letih 1990 do 2000 je sicer minimalno zrasla na 3,3%, ampak v letih od 2000 do 2007 je pa v bistvu padla na 2,2%. Se pravi, ne glede na nek ta nepremičninski boom, ki se je zgodil v bistvu v glavnem v tam nekje od leta 2000 pa vse trajal nekako vse do te zadnje velike recesije, je v bistvu sama rast, tako investicij kot gospodarska rast, v bistvu padla na najnižjo raven v celotnem obdobju po drugi svetovni vojni.
In zdaj, v bistvu, ta padec profitne mere v korporativnem sektorju imel, na primer v ZDA in tudi drugod, v bistvu ključen, celo neposreden vpliv tako na rast javnega, kot tudi, kot tudi privatnega dolga. Zdaj, kolikor je v korporativnem sektorju prišlo do padca profitabilnosti, je avtomatično prišlo tudi do v bistvu krčenja davčnih prihodkov, ki so se iz naslova prihodkov korporacij stekali v javno blagajno. Zdaj, do teh pritiskov je prišlo pač po eni strani zaradi samega dejstva padanja profitov, padanja profitabilnosti, po drugi pa tudi zaradi političnih ukrepov, se pravi zaradi v bistvu zaradi nižanja davkov strani Reaganove administracije, kar sem že prej omenil. Se pravi, pač sama nizka profitna mera tako tudi nos velik delež odgovornosti za hitro ekspanzijo javnega dolga ZDA, ki se je v bistvu izpod, na primer, 50% v letu 1980 potem dvignila nekako na več kot 100% danes. In v bistvu na enakem odzadju nizke profitne mere in nizkih stopenj investicij moramo razumeti tudi proliferacijo teh aktivnosti v finančnem sektorju in v bistvu ponavljajoča se obdobja neke intenzivne inflacije na trgih kapitala, temelječe na ekspanziji kredita od 70-ih let dalje. V bistvu te so posledica problema nezmožnosti produktivnih investicij v industrijskem sektorju, v bistvu produktivnem sektorju, na katere se je kapital odzval z lovom na ekstra profite na trgu fiktivnega kapitala. Se pravi, ni naključje, da je bil v času povojnega buma v ZDA, katerega se zaznamovala pač visoka rast produktivnih investicij in visoke stopnje gospodarske rasti, tudi privatni dolg zelo nizek. Bruto dolg podjetij je denimo ob koncu leta 1952 znašal le 30% BDP, medtem ko je bil dolg finančnega sektorja še nižji, znašal je v bistvu zgolj 3% BDP. Ampak usporedno s prihodom v to obdobje relativne stagnacije gospodarstva po 70-ih letih je pa privatni dolg začel hitro naraščati. V letu 1980 se je dolg podjetij naprimer povzdignil na 51%, BDP-ja, do leta 2008 pa je narasel na 78% BDP. Zdaj, v finančnem sektorju je bila ta akumulacija dolga še bolj eksplozivna. Od leta 1980 se je iz 20% pospela na 119% v letu 2008. Se pravi, iz tega lahko nekako potegnemo sklep, da je nizka profitna mera po 70-ih letih onemogočila vsakršen gospodarski vzpon, ki bi temeljil na rasti investicij in gospodarske rasti, vsaj take primerljive s tisto v povojnem obdobju. In zdaj neki občasni ciklični vzponi, katerim so kmalo sledili tudi padci, kot sta na primer boom v sektorju informacijske tehnologije v 90-ih ali pa nepremičninski boom v zadnjem desetletju, so bili v bistvu možni zgolj na osnovi inflacije na trgih kapitala in v bistvu neke hiperakumulacije dolga. Ta je v letu 2008 v bistvu nekako pripeljala do recesije, ki je bila veliko hujša od tistih v poznih 70-ih in zgodnih 80-ih in je po svojih razsežnostih nekako primerljiva zgolj z veliko depresijo v letih 1929 do 1933. V bistvu, ampak ta kriza nikakor pač, kakor smo že nekako poskušali pokazati, ni bila zgolj finančna, ampak je v bistvu temeljila na šibkem stanju tako imenovanega realnega sektorja. Rast slednega je bila, na primer, v obdobju zadnjega buma od leta 2001 do 2007 odvisna nekako skoraj da izključno od rasti dolga oprtega na rast cen premoženja, se pravi predvsem rast cen kapitala in nepremičnin. Medtem ko je bila rast BDP, gospodarstva, ZDA, stopne rasti investicij, zaposlovanja in realnih mest v tem obdobju izjemno nizka. V bistvu, ker gospodarska rast zaradi neke nizke profitne mere ni mogla biti gnana na osnovi produktivnih investicij, je bila lahko pa spodbujena le z osebno potrošnjo in investicijami, na primer, v nepremičninski sektor, kar je bilo v bistvu mogoče, spet, kot sem že rekel, zgolj zaradi inflacije cen na trgu nepremičnin, pa po drugi strani tudi zaradi neke ekspanzivne politike Federal Reserve, ameriške centralne banke, ampak v bistvu kljub nekim enormnim monetarnim stimulusom in spodbujanjem v bistvu tako privatne kot tudi javne potrošnje, ki je v bistvu v času Bushevega mandata, na primer ZDA, dobila ogromne razsežnosti, je gospodarstvo ZDA po skoraj vseh v bistvu makroekonomskih indikatorjih že pred krizo delovalo v bistvu na najnižji ravni v zadnjih 60-ih letih.
In zdaj v ZDA govorimo pač predvsem to, koliko te predstavljajo nek tipičen primer, zato ker v drugih razvitih kapitalističnih državah so bili trendi enaki. Zdaj lahko pogledamo tudi ta tretji, na primer tretji in četrti graf, ki kaže ta pač profitne mere, en kaže profitne mere v industrijskem sektorju, drug profitne mere v celotnem privatnem sektorju, in sicer za Združene države Amerike, za Japonsko in za Nemčijo. Se pravi, in tudi, gre za nek trend, ki je globalen, in pač ravno zaradi trenda padanja profitne mere so bile stopne investicij in stopne gospodarske rasti na svetovni ravni v bistvu v zadnjih 40 letih neprimerljivo manjše od tistih v zlati dobi kapitalizma. Da lahko tukaj pogledamo še peti in šesti graf. Peti prikazuje stopno rasti investicij in pač vidimo, da tudi tukaj v bistvu, to je pa za celoten svet, se pravi, tukaj je nek svetovni trend, ki gre v bistvu dolgoročno, lahko tudi detektiramo trend navzdol, in potem še naslednji graf, ki je pa graf, ki prikazuje svetovno gospodarsko rast, tudi lahko vidimo potem tam od 70 let naprej nek trend navzdol. Zdaj in pri investicijah in pri gospodarski rasti lahko sicer vidite pač v zadnjem obdobju, tam nekje po letu 2000, neko rast, ampak ta rast ne bi, ni v bistvu nastala zaradi tega, ker bi prišlo do kakšnih izboljšanja pogojev, na primer v Združenih državah Amerike, v Evropi ali pa na Japonskem. Tam je pač situacija zelo slaba, kakor smo pač skušali pokazati, ampak predvsem zaradi teh držav v razvoju, se pravi Brazilija, Rusija, Indija, Kitajska, mogoče Indonezija tudi in tako dalje. Se pravi, zdaj se nekako vrnu nazaj v 80-ta leta in se pač v svetu natančneje Evropi in zlasti strategijam, s katerimi so se v bistvu hegemona gospodarstva Evrope odzivala na to krizo profitabilnosti, ki je izbruhnila nekako v 70-ih letih. Zdaj, tudi v Evropi je bil odziv na to krizo precej brutalen, skratka tudi v Evropi je prišlo do neka neoliberalnega obrata, ne, ponavad, ko se govori o neoliberalizmu, se omenja, ne, mogoče Margaret Thatcher v Veliki Britaniji, omenja se Ronalda Reagana v Združenih državah Amerike, mogoče se omenja tudi Pinocheta v Čilu, spravo pa kakšne države v Latinski Ameriki, medtem ko je pač iz celotne te zgodbe neoliberalne ofenzive Evropa nekako izpuščena, vsaj ta celinska Evropa, ne, ta leta ne bi pač temeljila še zmeraj na nekem socialnem modelu, mogoče res, da je temeljila na socialnem modelu, ampak do nekje 80-ih let, kjer pa pač isto tudi v Evropi pride do nekega neoliberalnega obrata in ta v bistvu neoliberalni obrat se je poglobil zlasti z v bistvu procesom evropskih integracij, potem tudi z nastankom Evropske unije in zlasti evroobmočja. Ja. In zdaj bi se pa najprej posvetil samo Nemčiji, v glavnem Nemčija v pač evropskem prostoru igra nekega hegemona in zlasti v bistvu strategije odzivanja Nemčije na to krizo v 70-ih, v bistvu v 80-ih letih so močno vplivale potem na sam razvoj, na v bistvu samo trajektorijo gospodarstva v celotni Evropi. Zdaj, tudi Nemčija je bila, mislim, kakor ste lahko videli v teh na teh grafih podvržena pač neke krizi profitabilnosti in v 80-ih letih je zašla v neko zelo hudo recesijo. Naprimer v letih 1980, 81 in 82 je bila povprečna letna stopna rasti Nemčije, nemškega gospodarstva enaka nič. Ne? In profitna mera v industrijskem sektorju pa takrat upadla na v bistvu do tedaj najnižjo raven po drugi svetovni vojni, kar spet lahko vidite na onem tretjem grafu.
Zdaj tako nemška vlada kot nemška centralna banka sta takrat ravnali v bistvu prociklično. Ne? Vse od leta 1980 pa do 1987 je Bundesbanka, nemška centralna banka, vodila v bistvu zelo trdo antiinflacijsko monetarno politiko, medtem ko je pač nemška država takrat pod mandatom Helmuta Kohla vodila tudi zelo strogo fiskalno politiko. Zdaj, s to politiko so do leta nekako 1985 uspeli pač močno zmanjšati javnofinančni primanjkljaj, ta je v bistvu se naprimer iz 3,1% v letu 1980 znižal na 1,1% do leta 1985. In obenem je uspela pač obrzdati inflacijo, če je bila ta leta 1981 6,2%, se je pa do leta 1987 spustila na zgolj 0,6%. Nemčija je v bistvu s tem močno skrčila v bistvu tudi povpraševanje na domačih trgih, ampak je obenem uspela z zaustavitvijo rasti stroškov dela spodbuditi izvoz. Ne, to strategijo smo poimenovali ne, po Ricardo Belafioreju neomerkantilizem. In zdaj, izvoz je bilo v takih pogojih, ne, ko je bila pač monetarna politika zelo restriktivna, kar je v bistvu imel za posledico to, da je prišlo do apreciacije nemške marke, v bistvu moč doseči zgolj zelo ostrim napadom na delovski razred. Zapravo, ukolikor je bila, ukolikor je bil devizni tečaj marke zelo močen, potem se je dal v bistvu izvoz podbujati oziroma pač dosegati neko to stroškovno konkurenčnost zgolj z zaustavitvijo rasti mest, zgolj z napadom v bistvu na sindikalno organizirano delavstvo in preko teh politik fleksibilizacije, pa čemer je pač fleksibilizacija zgolj nek eufemizem za uvajanje nekih prekarnih, negotovih, nestalnih in bedno plačenih zaposlitev. Na ta način je v bistvu Nemčija uspela minimalno in v bistvu bolj kratkoročno dvigniti profitno mero, ampak ta dvig je bil v bistvu bolj kratkotrajen, to spet lahko vidite tam na grafu 3 ali pa tudi na četrtem grafu, ki prikazujete gibanja profitne mere v privatnem in v industrijskem sektorju, tudi za Nemčijo. Ta politika Nemčije je imela v bistvu zelo izjemno daljnosežen vpliv za nadaljno usodo evropskih integracij. Ne, tudi da pač neki temelji evropskih integracij so bili postavljeni že v 50-ih letih, naprimer z Pariško pogodbo leta 51, pa z Rimsko pogodbo leta 1957, ampak do večjih premikov v smeri monetarne integracije evropskih držav pa v bistvu ni prišlo vse do 80-ih let. Ne. V 70-ih letih, ki jih je zaznamovala predvsem kriza in pa zelo turbulentno obdobje. V tistem obdobju so bile, je bil sam proces evropskih integracij precej upočasnjen. Ne. Eden izmed pač glavnih aspektov te krize je bil tudi padec Bretton Woods sistema. Bretton Woods, ki je v bistvu temeljil na dolarju kot glavni svetovni valuti, pri čemer je bil dolar, vrednost dolarja vezana na vrednost zlata, medtem ko so bile vse druge valute vezane na dolar. Ta sistem Bretton Woods je v bistvu v letu 1973 propadu in v bistvu je prišlo posledično tudi do velikih kriz menjalnih tečajev, ki so bila predvsem značilna za številne države v Evropi v 70-ih letih. Ne. In v bistvu to je bil nekako tudi povod za ustanovitev evropskega monetarnega sistema, ki je v bistvu nekako nek predhodnik Evropske monetarne unije, pač nek predhodnik tudi evroobmočja. Ta je nastal v bistvu leta 1979 in v bistvu je temeljil na nekem mehanizmu deviznih tečajev. Ti v bistvu tečaji so bili fiksni, omogočali so pač zgolj neke manjše fluktuacije. De jure ta sistem nekako ni temeljil na nobeni valuti, ampak de facto je v bistvu temeljil na nemški marki. In druge države so bile v bistvu, ukolikor je, nekako, kar sem že prej povedal, ukolikor je Nemčija vodila zelo strogo deflacijsko monetarno politiko, so mogle tudi v bistvu vse druge države, ki so se pridružile monetarnemu sistemu, podati tudi zelo striktno, v bistvu zelo
togo monetarno politiko, ne, mogli so pač močno zvišati svoje obrestne mere, da so lahko pač privabile dovolj kapitala in ohranile vrednost svojih valut pač na taki ravni, kot je na primer nemška marka. In to je imelo v bistvu pač zelo hude, uničujoče učinke, na primer na države, kakršna je Italija, tam je v bistvu se ravno v tem obdobju močno pospešil proces deindustrializacije. In v bistvu ta vzpostavitev mehanizma, evropskega mehanizma deviznih tečajev lahko pač najbolj dojamemo kot nek mehanizem discipliniranja posameznih držav, ki je nekako onemogočil skoraj da vsakašno implementacijo neke politike, ki bi se razlikovala od neke zelo na strogi fiskalni in monetarni politiki utemeljene neoliberalne politike. Ne? Pač, nek klasičen primer tega je naprimer Francija v 80-ih letih, o tem je tudi že Joachim Becker govoril na prejšnjem predavanju, takrat je pač po, naprimer, v začetku 80-ih, ko je bil izvoljen Mitterrand, takrat pač z nekim zelo obetavnim, lahko bi rekel keynesijanskim programom začel svoj mandat, se pravi ta program je vključeval tako nacionalizacijo bank, nacionalizacijo neke infrastrukture, celo vključeval je tudi pač spodbujanje potrošnje in v bistvu tudi dvig minimalnih plač, ampak seveda je ta politika na nek dolgi ali pa v bistvu že zelo kratki rok prevedla do nekih zelo visokih inflacijskih stopenj v bistvu francoskega franka in takrat je pač ravno zaradi tega, da, v bistvu to je ogrozil pač samo stopno franka v mehanizmu deviznih tečajev in je bila pač ravno zaradi tega Francija prisiljena opustiti to politiko, da se je lahko obdržala v mehanizmu deviznih tečajev, ki je potem v bistvu predstavljal neko zasnovo tudi evroobmočja. Se pravi pač v istem letu, ne, to, ko je bil izveden Volckerjev šok v ZDA leta 1979, je bil v Evropi uveden nek mehanizem deviznih tečajev, ki je imel pač zelo podobno vlogo. Se pravi, potem nekako do leta 1986, pol, ko je bil sprejet tudi enotni evropski akt, ki je nekako konsolidiral enotni evropski trg, v katerega so bile vključene potem tudi še Španija, Grčija in Portugalska. In ko so se pač tako ali drugače izjalovili vsi poskusi rehabilitacije keynesianizma v Evropi, je v bistvu projekt evropskih integracij nekako potekal izključno v luči konsolidacije kapitalističnega razreda. Se pravi, neke debate o nadaljni trajektoriji integracije evropskih gospodarstev so bile v bistvu vodene strani v glavnem dveh frakcij kapitala, pri čemer je bila ena frakcija nekako neomerkantilistična frakcija, naprimer predstavniki glavnih oligopolističnih industrijskih podjetij, ki so bile tudi institucionalno združena za tako imenovano okroglo mizo evropskih industrialcev, ki je vključevala v bistvu vse predstavnike glavnih farmacevtskih, avtomobilskih, letalskih korporacij in tako dalje. Se pravi, so se zauzemali v bistvu za neko bolj v bistvu na industriji utemeljeno na industriji utemeljeno v bistvu strategijo ustanovitve Evropske unije, ki bi nekako vključevala pač tudi neke bolj korporativne industrijske odnose po eni strani in po potrebi pač bi vključevala tudi neko v bistvu politiko državnih intervencij, medtem ko druga frakcija je bila pa v bistvu nekako ustanovljena okrog predstavnikov finančnega kapitala. Ti so se pa v glavnem zauzemali za deregulacijo finančnih tokov in v bistvu za neko bolj odprto Evropo, odprto pač seveda za kapital, ne za kaj drugega. In v bistvu v končni instanci je prišlo nekako do kompromisa med tema dvema frakcija, se pravi, seveda je pač Evropa temeljila na nekem pač zelo stimulativnem
okolju, ki je omogočal pač razcvet finančnega kapitala, ampak po drugi strani je pa začitil tudi neko industrijo določenih držav, ampak zgolj držav v centru evroobmočja, se pravi tistih, se pravi bilo zelo selektivno, se pravi zgolj omogočena je bila zgolj pač neka, neko ohranjanje industrijskih sektorjev držav pač z močno izvozno industrijo, kakor so naprimer Nemčija, pa tudi naprimer Nizozemska, Belgija pogojno, ampak zlasti Nemčija. Ampak ta v bistvu, sam pogoj njihove rasti je pa v bistvu dejansko deindustrializacija in tako rekoč pa operizacija vseh držav na periferiji evroobmočja. Zdaj, drug pomemben mejnik v tem procesu evropskih integracij je bila v bistvu potem tudi Maastrichtska pogodba, to je pač drugače imenovana tudi pogodba o Evropski uniji, ki je bila sprejeta leta 1992. Takrat je bil pač celoten ta proces integracij pospešen tudi s padcem Berlinskega zidu, s padcem realsocializma, ne, in takrat je bila v bistvu pač tudi sama ta sama ta neoliberalna ideologija, na kateri je temeljil pač projekt Evropske unije, nekako pospešena, zato ker so tudi bile v tistem času eliminirane tudi vse v bistvu realno obstoječe alternative neoliberalnemu kapitalizmu. Se pravi, ob meni je pa tudi ustanovitev neke širše Evropske unije bila močno v interesu zahodnoevropskih držav, ki so si v bistvu skušale podrediti države južne in tudi v bistvu države vzhodne Evrope, naprimer bivše socialistične države. Zdaj, ta Maastrichtska pogodba je takrat pripravila tudi institucionalen okvir za krepitev monetarne integracije, se pravi, povod za to je bila v bistvu kriza tega mehanizma deviznih tečajev, ne, zato ker pač s padcem Berlinskega zidu je takrat prišlo tudi do neke zelo resne krize v vzhodni Nemčiji, pač do nekega zelo hitrega procesa deindustrializacije, ki so ga takrat v bistvu nemške oblasti rešvale tako, da so v bistvu uvajale velike tako fiskalne kot monetarne stimuluse za vzhodno Evropo, ampak pol, ko je pač v bistvu to privodilo nekako do inflacije, se je pa nemška centralna banka na to odzvala predvsem spet z neko zelo strogo restriktivno monetarno politiko, prišlo je tudi v tem času do zaostritve neke toge fiskalne politike, ampak to je pa pač v bistvu ustvarjalo zelo velik pritisk, ker je bila ta politika tako radikalna, se pravi so mogli tudi druge države, ki so bile v bistvu del tega mehanizma deviznih tečajev, v bistvu pač voditi zelo močno deflacijsko politiko, kar je pa ustvaril pač zelo velik pritisk na njihove devizne tečaje, ne takrat predvsem naprimer na Italijo, naprimer Francijo, Španijo, ampak v glavnem to krizo so se takrat odločili reševati pač še z radikalizacijo v bistvu politike, ki je to krizo nekako povzročila, nekako z maastrichtskimi kriteriji, ki v bistvu zahtevajo pač nizke proračunske primanjkljaje, pač nizke stopne javnega dolga in nizke stopne inflacije, se je nekako konsolidirala, uveljavila ta neka fiskalna in monetarna disciplina, ki je preprečila v bistvu kakršnokoli tudi kenezijansko ali pa kakršnekoli poskuse kenezijanske politike in pač močno disciplinirala in delavce in posamezne države. Se pravi, to je po drugi strani pripeljalo do močne ošibitve moči delavskega razreda in tudi do zelo visokih stopenj nezaposlenosti, na primer v članicah Evropske unije med leti 1993 in 1997 je bila povprečna letna stopna nezaposlenosti takrat 10%, kar je spet v bistvu najvišja stopna nezaposlenosti v celotnem tem obdobju po celotnem obdobju. In v bistvu pač te politike fleksibilizacije in liberalizacije trga delovne sile so bile pa nekako potrjene tudi potem v izhodišču Lizbonske strategije, ki je bila potem sprejeta leta 2000. Se pravi, ampak neka ta institucionalizacija in konsolidacija neoliberalnega projekta je bila pa dosežena zlasti potem z ustanovitvijo evroobmočja, ne še prej potem
Predtem je bila ustanovljena tudi Evropska centralna banka že leta 1997, ki je potem pač nekako igrala vlogo ključne institucije v evroobmočju. Pač njena glavna naloga je bila, pač kot zapisano v statutu sistema evropskih centralnih bank, pač zgolj ena, in to je zajezitev inflacije, skratka ohranjanje stabilnosti rasti cen za vsako ceno. Naprimer, še celo Federal Reserve ima naprimer v svojem statutu zapisana dva cilja, se pravi poleg ohranjanja stabilnosti cen tudi v bistvu spodbujanje zaposlenosti, medtem ko pač je bila tukaj Evropska centralna banka pač in v svoji zasnovi in potem tudi v svoji praksi veliko bolj radikalna pač v smeri neke take restriktivne monetarne politike. Tako nekako proces teh neoliberalnih strukturnih reform je bil potem pospešen tudi s širitvijo Evropske unije, naprimer z leta 2004 in 2007. 2004 so naprimer Evropsko unijo je prišlo pač 10 novih članic, med drugim pač tudi Slovenija, poleg Slovaške, Poljske, Cipra in tako dalje. In leta 2007 pa so se pridružili še Bolgarija in Romunija. Se pravi, to je pač in za celotno Evropsko unijo in za pač samo evroobmočje pomenilo ne samo to, pač da je kapital v bistvu iz centra dobil pač nek bazen zelo cenene delovne sile in pač neke priložnosti za akumulacijo kapitala v srednji, mislim, v vzhodni in v južni Evropi, ampak tudi zato, okolikor so bile te države z zelo v bistvu slabo organizirano z delovno silo vključene v celoten evropski gospodarski prostor, to pomeni, da so tudi pač mezde v centru v bistvu pritiskale navzdol. Ampak ključna nekako ključen problem, ki se je nekako intenziviral v času trajanja evroobmočja, je bil pač ta, da so se zelo poglobila tudi nasprotja med centrom in periferijo. Ampak še prej se nekako temu problemu posvetim, je v bistvu pač spet treba zavedati, da je bilo celotno gospodarstvo Evrope v ustanovitve evroobmočja v zelo šibkem stanju. Se pravi, Evropa je bila, tako kot pač ZDA, o kateri smo pregovorili v zadnjih 40 letih, podvržena pač zelo intenzivnim trendom padanja tako stopen produktivnih investicij in stopen gospodarske rasti. Se pravi, države iz skupine Euro 12, se pravi pač samo umeščamo 12 držav, ki so kot prve pač vstopile v Evropsko unijo. So naprimer v letih 1960 do 1969 beležile v bistvu zelo visoko, naprimer 5,3% povprečno letno stopno gospodarske rasti. V letih 1969 do 1979 je ta padla na 3,2%, potem v 80-ih je padla na 2,4%, potem v 90-ih na 2,2%, medtem ko v letih 2000 do 2007 pa je končala v bistvu na borih 1,9%, se pravi pač povprečna letna stopna rasti teh 12 gospodarstv Evropske unije je bila zgolj 1,9%. In v tem smislu pač na nek način bilo območje evra v neki relativni stagnaciji že takoj, ko je bilo ustanovljeno, zato ker so imele pač vse države članice Evropske monetarne unije od njenega nastanka leta 1999 v povprečju so v bistvu beležile najnižje stopne rasti svojih gospodarstv v zadnjih 60-ih letih. Ampak to ne velja samo v bistvu za periferne države evroobmočja, ampak tudi za same države iz centra. Ne? Se pravi pač ravno Nemčija, ne? Katero se ponovat navaja kot neko trdnjavo celotne Evrope, kot državo z zdravimi gospodarskimi temelji, je v bistvu bila v letih 2000 do 2007, je v bistvu takrat v povprečju beležila zgolj 1,2% letno stopno gospodarske rasti, kar spet ne samo, da je to najmanj v zadnjih 60-ih letih, ampak je celo v bistvu pod povprečjem evroobmočja. Zdaj, ta mizerna gospodarska rast v Nemčiji v zadnjem desetletju je razumljiva v bistvu ravno na osnovi nizke profitne mere. Zdaj pač v Nemčiji ravno v letih 2000 do 2001 profitna mera v privatnem sektorju padla na najnižjo stopno, spravo spet od konca druge svetovne vojne dalje. In celotno desetletje po letu 2000 je bila zato tudi
stopna rasti investicij v Nemčiji pač zelo nizka. Zato ker prej kot z novimi investicijami v industrijskem sektorju, katerih domet je bil v bistvu itak v pogojih nizke profitabilnosti precej omejen, se je takrat namreč pač privatni sektor v Nemčiji s pomočjo tudi evropskih političnih elit na padec profitabilnosti odzval z intenzivnim napadom na delovski razred. Se pravi, Nemčija v bistvu v zadnjem desetletju zgolj z brzdanjem rasti mest in z spodbujanjem izvozne industrije in v bistvu sočasnim upočasnevanjem rasti investicij in zaposlovanja uspela zadržati v bistvu nekak padec profitne mere v industrijskem sektorju. Se pravi, ta delna restauracija profitabilnosti v centru evroobmočja, zlasti v Nemčiji, je bila tako dosežena v bistvu z intenzifikacijo te neomerkantilistične strategije Nemčije, kateri so v bistvu sledile potem tudi države, kot so Nizozemska, pa Avstrija in Finska, naprimer Belgija tudi delno. Ampak prav ta strategija je kmalo pripeljala do nekega resnega problema plačilne bilance v okviru Evropske unije in evroobmočja. Zdaj, v zadnjem desetletju so se nasprotja med centrom in periferijo evroobmočja močno poglobila. Nemčiji je v zadnjem desetletju nekako uspelo močno pospešati svojo izvozno industrijo, zlasti kemijsko, avtomobilsko, jeklarsko ali pa telekomunikacijsko tudi. In rast nemške izvozne industrije, ki jo običajno razlagajo nekak z nekim mitom nemške učinkovitosti, je bila, kot smo že prej podarili, v resnici posledica precej brutalne restrikcije rasti mest in v bistvu brzdanja zaposlovanja. Skozi vse desetletje so mezde v bistvu v Nemčiji stagnirale, kar je bilo doseženo z nekim odkritim napadom na delavstvo in tudi z intenzifikacijo procesa fleksibilizacije trga delovne sile, zlasti potem v času teh tako imenovanih Harcovih reform po letu 2003 in tudi v bistvu selitvijo proizvodnih obratov v predele zelo ceneno delovno silo. Se pravi, nek tak bazen cenene delovne sile je imela Nemčija v bistvu že doma, se pravi v vzhodni Nemčiji, tako rekoč, ampak velik proizvodnih obratov je pa preselila tudi v vzhodno Evropo. Zdaj neki podobni dinamiki rasti smo bili lahko pričali tudi v Avstriji, na Finskem, pa na Nizozemskem. Države v centru so ravno na ta način akumulirale precejšnje zunanje trgovinske presežke. Se pravi, beležile so neke visoke presežke na tekočih računih svojih plačilnih bilanc. Ampak v bistvu te zunanje trgovinske presežke določenih držav so nujno odsev zunanje trgovinskih primankljajev nekih drugih držav. In evroobmočju so se v vlogi teh znašle zlasti države na periferiji, kot so Portugalska, Grčija, Španija in Irska. Ne, se pravi, primankljaji perifernih držav so bili zgolj druga plat in obenem v bistvu nujni pogoj nemškega presežka. In to lahko vidite v tistem, mislim, da je predzadnji graf ali predzadnji. Ja, ki prikazuje v bistvu plačilno bilanco, prikazuje pač stanje in na, v bistvu presežke na tekočem računu plačilne bilance Nemčije in v bistvu kot nek odsev primankljaje na tekočih računih plačilnih bilanc držav v bistvu Portugalske, Irske, Grčije in Španije. In ta rast trgovinskih neravnovesij je bila pa takrat dopolnjena tudi za asimetrično alokacijo kapitalskih tokov, tudi v obliki neposrednih tujih investicij, ki so v bistvu se v zadnjem desetletju pretakali od periferije, kjer je prišlo do upadale teh centrov, kjer je prišlo do njihove rasti. In zdaj, v takih pogojih se v bistvu periferija zlasti zaradi tako izjemno nizke in celo ničelne rasti nominalnih stroškov dela v centru, naprimer v Nemčiji in tako dalje, v konkurenčni tekmi preprosto ni mogla kosati z Nemčijo in z ostalimi državami. Zprav, države na periferiji so se tako soočile v bistvu z nekim neustavljivim trendom beleženja velikih primankljajev na tekočih računih plačilnih bilanc, ki so ga v bistvu, kolikor so uvedle evro, niso mogle brzdati, naprimer z devalvacijo deviznega tečaja, obenem pa se v bistvu niso mogle bilance zboljšati, ne vem, s trgovanjem, naprimer zunaj evroobmočja, zato da tudi pač to jim je delno preprečevalo tudi to, ker je bil devizni tečaj evra zelo visok, ne. Obenem pa pač v samem evroobmočju ni obstajal noben
mehanizem recikliranja presežkov za izravnavanje trgovinskih neravnovesij. In tudi v bistvu sama protiinflacijska politika Evropske centralne banke je preprečila naprimer kakšno možnost izravnave v bistvu neravnovesij plačilne bilance s tem, da bi naprimer jih reševali preko spodbujanja inflacije v državah, državah centra. In v bistvu pač po drugi strani te periferne države prav tako niso mogle financirati teh primanjkljajev z neposrednimi tujimi investicijami, ker so se pač te stekale v center. Spravo, edina možnost držav na periferiji je bila v tem, da svoje primanjkljaje financirajo z akumulacijo dolga. In v bistvu tukaj se nekako potem skrivajo vzroki dolžniške krize periferije evroobmočja, ki je potem izbruhnila leta 2009. Zapravo je nekako zgrešeno kriviti polenjeno delovstvo za padec konkurenčnosti držav na periferiji, zgrešeno je kriviti potratnost socialne države ali pa razbohotenost javnega sektorja za izbruh dolžniške krize. Akumulacija dolgov je preprosto na periferiji zahtevala strukturna deficitarna pozicija perifernih držav v evroobmočju. Obenem pa moramo podariti pa seveda tudi, da je akumulacija dolgov v zadnjem desetletju gnal predvsem zasebni sektor na čelu s finančnimi korporacijami in gospodinstvi, ne pa naprimer države. Akumulacija dolga na periferiji v bistvu bistveno pogojevala tudi integracija v evroobmočje. Kot poudarja Kostas Slepavica, se sprejetje evra bankam tako v centru, kakor na periferiji evroobmočja omogočila zelo hitro ekspanzijo dejavnosti. Ta je bila posledica po eni strani ustrajne apreciacije deviznega tečaja evra, po drugi strani pa nizkih obrestnih mer, po katerih so se v bistvu finančne korporacije naprimer lahko zadolževale tako na domačih, kakor na tujih trgih, in sredstva, ki so jih banke naprimer pridobile na evrskih trgih kapitala v obliki posojil, so bila pač na periferiji, ukolikor pač ni bilo nobenih možnosti ali zaradi nizke profitne mere v bistvu produktivnih investicij in tudi pač zaradi nekega padca konkurenčnosti so lahko v bistvu ta posojila usmerjala zgolj v na primer spodbujanje potrošnje ali pa investicije v nepremičninski sektor. In vse periferne države so zato v zadnjem desetletju nekako doživele ekspanzijo zasebnega dolga. Prav delež javnega dolga, na primer v celotnem agregatnem dolgu teh držav, se pa v tem obdobju celo zmanjševal. In tudi v bistvu pred izbruhom krize, na primer leta 2008, je bil delež javnega dolga, na primer v Španiji, če kot delež celotnega agregatnega dolga, na primer zgolj 13%, se pravi 87% dolga, ki se ga je nakopičila Španija, je bilo privatnega. Ne? Tukaj si v bistvu si lahko pogledate tudi na tem predzadnjem grafu, kjer imate za šest držav prikazanih, pač prav ta države periferije, pa še Avstrijo in Nemčijo, potem samo kompozicijo dolga, se pravi, kakšen delež dolga je javen, kakšen je privaten, koliko ga pripada finančnim korporacijam in tako dalje. Zdaj pač seveda je šele nekako po letu 2008 zaradi že v bistvu finančne krize, ki je sprva pač seveda vzniknila v nepremičninskem sektorju ZDA, ampak se kmalo v bistvu v obliki krize likvidnosti finančnega bančnega sektorja razširila tudi v Evropo, in zaradi recesije, ki je v letu 2009 nekako v večji ali manjši meri zajela skoraj do vse države razvitega kapitalizma, je prišlo takrat do nekega radikalnega premika v dinamiki in sami strukturi zadolževanja držav na periferiji. Tukaj si pa lahko pogledate na zadnjem grafu, se pravi skoraj vse države in Italija, Španija, Portugalska, izjemno sicer Grčije, lahko vidimo, da je pač v vseh, naprimer v desetih letih pred krizo, delež njihovega javnega dolga ne pač samo, da ni rastu, ampak je celo upadal. In vidimo pač, da javni dolg je izbruhnil pač skoraj izključno zaradi krize. Se pravi, pač v krizi je seveda prišlo do zaradi recesije do nekega padca prilivov v javno blagajno, v bistvu prišlo tudi do močnega krčenja bruto domačega proizvoda, kar je avtomatično v bistvu zvišalo njihov dolg. In na ta način je v bistvu pač sama ta kriza na periferiji evroobmočja kot kriza javnega dolga zgolj nek simptom v bistvu dveh drugih kriz, v katerih pač smo nekako skušali detektirati te ključne vzroke krize, se pravi pač neka dolžniška kriza, se pravi zadolženost držav
na periferiji ni vzrok, ampak v bistvu posledica krize. Ok, pa tukaj pa v bistvu lahko končam. Analiza, ki temelji na, v glavnem na indikatorjih profitne mere, pač ni mainstream, mislim, s tem se kvečemu ukvarjajo ene par obskurnih marksistov, ki pač krizo interpretirajo kot krizo padca profitabilnosti, medtem ko pač ne vem, in med keynesijanci je naprimer pač glavna v bistvu teza, da je kriza pač kriza padca popraševanja, medtem ko ne vem, v mainstream ekonomskih različicah je kriza, ne vem, mogoče kriza rasti javnega dolga in tako dalje. Ampak to je to, mislim. Zdaj, mislim, gledam to, kako si razložil krizo, ne, za pacem početne mere, a ne bi mogel potem tudi reči, da so varčevalni ukrepi pravilen odziv. Hkrati ustvarijo bazen rezervne armade, delovne sile, zbijajo plače, upustošijo industrijo, ne, produkcijska sredstva stagnirajo, izgubljajo vrednost in tako dalje. Da hkrati in povečajo stopnjo eksploatacije, znižajo organsko sestavo kapitala. Ja, sigurno, mislim, vse, ko govorimo o iracionalnosti varčevalnih ukrepov, pač govorimo o iracionalnosti z vidika ne vem, večine prebivalstva, celo pač z vidika ne vem, nekih državnih gospodarstv, ampak pač racionalnost kapitala ni enaka oziroma nikoli ni bila enaka pač neki racionalnosti ne vem, zagotavljanja blaginje ali pa celo pač ni mislim, niti ni motiv kapitalističnega načina produkcije, naprimer, kaj jaz vem, pospeševati gospodarsko rast, ampak je v bistvu kapitalizem sistem, ki temelji na akumulaciji profitov. Zdaj, pač ta strategija varčevalnih ukrepov je pač seveda tudi na kratki rok sicer povzroči pač totalno opustošenje in zaradi česar se je mogel, se pravi, striktno in zelo zauzeto upreti, ampak z vidika kapitala, naprimer, tukaj igra pač neko racionalno vlogo, pač zaradi tega, kakor si že omenil, se strinjam s tabo, pač zbije stroške delovne sile, uniči v bistvu nizko profitabilen fiksni kapital in tako. Naprimer, pač tukaj bi lahko, v bistvu, če gledamo iz tega vidika, je celo v bistvu reševanje krize v Grčiji kaže pač določen uspeh, predvsem pa če gledamo indikatorje, kot so naprimer pač primanjkljaj na tekočem računu plačilne bilance, ki se je od leta 2008 do 2011 v bistvu znižal za 52%, se pravi pač Grčija potem tukaj dejansko postaja bolj konkurenčna, ne, stroški delovne sile so se po istem obdobju na primer znižali za 20%, ampak seveda pač tukaj zdaj, da bo to sicer pač še nikakor ni dovolj, da bi ali Grčijo ali kakršnokoli evroobmočje potisnili ven iz krize, ravno nasprotno, pač kar implicira ta strategija je, na primer Michael Roberts je naredil nek izračun, sicer ne vem točno kako, ampak je pač ocenil, mislim, koliko časa bi se mogel še nadaljevati varčevalni ukrepi v Grči, da bi potem pač, v bistvu cena, v bistvu strošek na enoto dela postal, naprimer, primerljiv s tistim v Nemčiji, pač pravi, da bi bilo potrebno še, naprimer, 4 leta
pustošenja, kakršnemu smo priča že zdaj 4 leta v Grčiji. Se pravi, pač, ja, to je neka iracionalna racionalnost kapitala, bi lahko rekel. Ja, jaz bi na neki nam postavil pod vprašaj sam pač to dejstvo, da nekako v bistvu, da je Marx postuliral zakon dinamičnega paranja v vidne mere, ker v bistvu ključno srednjo točko, okrog katere bi gradil teorijo krize, ne? Pač Marx v bistvu ni nikoli napisal teorije krize, nikoli se ni, kako bi rekel, na sistematičen način tega poglavja analize kapitalizma razdelov, je pa v njegovom pravzaprav skoraj poslednjem delu, ne, že anti-During, tist del, ki je ekonomski izjel anti-During, ki je sicer napisal Marx, ne, gledamo pri njegovom pravzaprav poslednji, najzrelejši odraz njegovega mnenja o vzroku krize, oziroma o sami krizi, vidimo, da noter ne omen zakona dinamičnega padanja do tiste mere, ko govoril o pravzaprav jedru krize kapitalizma. V bistvu zelo na preprost način pove, da gre za protislovja v sami disonanci pač produkcije za profit, ki pravzaprav proizvajajo, sploh gre za krizo hiperprodukcije. Ne? Tukaj v sami zakonu tendenčnega padanja ni tega jedrnega vzroka krize noter na nobeni ekonomski zajedni. Kaj hočem reči, je, da na neki ravni zakon tendenčnega padanja profitna mera v bistvu ni in ne more biti pač ključna točka, z katero bi pojasnjevali krizo. Ne, krizo v bistvu nima v kapitalizmu vzroka, ampak je nekaj inherentna, ne, v bistvu vse, kar pojasnujemo, ne, kaj ni kriza, pravzaprav nek kontinuitetni proces, ne, manifestiranje proti slovi, zakaj se pojavlja ciklično. Ne, tukaj je recimo potem odgovor finančni sektor, so tisti, ki odlaga ta protislovja v prihodnost in se potem nekako na neki točki zadeva kolapsira, ko se zadeve ne morejo prodati na trgu. Tista točka je pa načeloma tukaj arbitrarno določena z nekimi povodi, z nekimi močnostno psihološkimi zadevami na trgu. Po drugi strani pa sam zakon tendenčnega padanja profitne mere imamo empirične podatke. Ne? Mi ne vemo pač točno, ne? Sami padci profitne mere so dejansko rezultat bodi si rasti organske sestave kapitala, bodi si rasti oziroma padcu mere presežne vrednosti. Dejansko je pač tukaj neko malo more parametrov kontra učinkov in tudi istih učinkov, ki jih ima rast organska sestava kapitala, da dejansko iz empiričnih podatkov ne moramo preprosto sklepati na pravilnost te prognoze. Po drugi strani tudi ne moramo reči, da je pač ta zakon padanja profitne mere tista točka, ki onemogoča kapitalizmu svojo reprodukcijo v neskončnost, ker spet temelji na te predpostavki, da temelji na predpostavki rasti organske sestave, ki pa je dana a priori. Ne, se pravi, te predpostavke ni Marx nikoli analiziral. Ne, ker to vidimo pač, v bistvu gre za razmerje med delom, ne, preteklim predmetnim delom. Zdaj vprašanje, če interpretiramo zakon vrednosti, tako da je vrednost za delo vedno v danem trenutku nujno delo potrebno za tisto njeno produkcijo. Vsak tehnološki napredek pravzaprav poleg dviga organske sestave prinese tudi padec organske sestave. Ne? In zdaj tukaj, kako bi rekel, ni nekšta apriorna tendenca, pravzaprav kapitalizmu uničila, če tukaj pač uporabite Šumpetrovo kreativna destrukcija, ne, konstantno za naprej, ko pravzaprav še uničuje vrednost preteklega kapitala in v bistvu tisto, kar je res ključni vzrok krize, je hiperprodukcija, je produkcija za profit, ki ni
ni v skladu z uporabno ljudstvo. V bistvu se strinjam s tabo, da ne moramo pač deducirati iz zakona tendenčnega, iz zakona tendenčnega padanja profitne mere krize. V bistvu sem omenil na začetku, da v bistvu tukaj govorimo zgolj o posrednih in ne o neposrednih vzrokih krize, se pravi pač govoril sem tam pač tudi, da ne samo dejstvo padanja profitne mere ne more povzročiti krize, ampak v bistvu nizka povprečna profitna mera pa lahko v bistvu povzroči oziroma pač vzpostavi pogoje, v katerih so krize v bistvu veliko bolj verjetne. Se pravi, lahko bi v bistvu samo pač, ja, tudi kot nek posredni, ampak ne neposredni vzrok krize v bistvu imel padec profitne mere, okolikor pač ta padec v bistvu, okolikor profitna mera pade do te mere, da se tukaj upočasni v bistvu sama rast produktivnih investicij, ki vod do padca gospodarske rasti in posledično do neke recesije. Ampak seveda, pač, kakor sem omenil, so neki neposredni vzroki krize se ponovadi skrivajo v kreditnem sistemu, pač v finančnem sektorju in ja, ne, se v bistvu se strinjam, da iz tega ne moreš pač deducirati krize, ampak lahko ti pa to v bistvu razloži, naprimer, pač tukaj na tem empiričnem primeru, zakaj je naprimer svetovno gospodarstvo ali gospodarstvo Združenih držav Amerike ali gospodarstvo Evrope v nekih zadnjih 30-40 letih v nekem obdobju relativne stagnacije, se pravi pač kaj potruje temu. V bistvu, kar se tiče kriz, pa v bistvu razloži ali pa sam pač nekako implicira na to, da so krize veliko bolj mogoče v bistvu v takem okolju, zato ker pač tudi se po drugi strani je en vzrok padanja profit, mislim, ena posledica padanja profitne mere tudi pač vedno večja akumulacija dolga in pač v privatnem in v javnem sektorju, o čemer sem pač prej razlagal. Kriza, v bistvu glede te krize hiperprodukcije pri Marksu, ja, mislim, ok, glede pač sam teh strani v tretji knjigi Kapitala, kjer piše o profitni meri, pač ja, res nikoli ne govori o profitni meri kot pač ne, neposrednem vzroku krize, ampak v bistvu tam tudi že omenja hiperprodukcijo, ampak v bistvu tam reče pač jaz hiperprodukcijo, v bistvu jaz razumem predvsem hiperprodukcijo kapitala in sicer hiperprodukcijo konstantnega kapitala, kar je v bistvu potem nek drug izraz za organsko sestavo, mislim, za rast organske sestave kapitala, ki botruje k temu, da v bistvu pada profitna mera. Se pravi, mislim, da nista nekako izključujoči razlagi, tako nekako. Ali organska sestava rasta. To je v bistvu pojemna poanta. S tem namreč dokaže, da organska sestava kapitala v resnici rasta. Zakaj se more postaviti, da bojo kapital povečeval, če se krati pač, mislim, samo to, da imamo več strojev, ne pomeni, da imamo nižjo vrednost? Zakaj organska sestava kapitala raste? Sprašuješ. Ja. Raste zato, ker so kapitalisti v konkurenčnem okolju prisiljeni nadomeščati delovno silo z v bistvu konstantnim kapitalom za voljo povečevanja produktivnosti. Kako je več vredni? Zato, ker je Klemon rekel, pač kaj bi se devalorizirali? To Marks omenja v tam, kaj je 15. poglavje tretje knjige Kapitala, pač mislim, govori pač točno o tem, ja, okej, pač se vedno povečuje delež v bistvu samega konstantnega kapitala, ampak obenem, zato ker se poveča produktivnost, to pomeni, da pač v bistvu to privede tudi do znižanja vrednosti individualnih enot konstantnega kapitala, kar sicer lahko ima pač nek učinek, k, v bistvu profitno mero vleče navzgor, ne. Okej, mislim, druga plat tega zakona, zaradi česar ga tudi Marx poimenuje kot kontradiktorni zakon, je potem tudi to, pač, da je implicirana tudi delno noter že pač rast same v bistvu te stopne eksploatacije, zato ker se tudi pač za povečanjem produktivnosti v bistvu tudi pride do padca vrednosti potrošnih dobrin, okolikor pride do padca vrednosti potrošnih dobrin, to pomeni, da pač pride do devalorizacije delovne sile, ki pač ne, ta potrošna sredstva uporablja za svojo lastno reprodukcijo in potem pač malo to zviša. Zdaj pač sam te nekako
tendence pač Marks dejansko upošteva, ampak ja, mislim, to mene že matra ful dolg cajta. Mislim, da bi konsistentno res dokazal, zakon bi mogel pač, ne vem, dokazati na primer, zakaj organska sestava kapitala raste hitrej, kakor, ne vem, stopna eksploatacije. Pa. To, da organska sestava bi rasla hitrej kot eksploatacija, to ni težko dokazati, ker je eksploatacija na končno doseka. Ja, Medtem, ker devalorizacija sredstev ne, s tehnološkim napredkom pa nima končne omejitve. Dejansko ti lahko z neko tehnološko inovacijo, ne, ki recimo pravzaprav zelo malo poveča organsko sestavo kapitala, lahko devaloriziraš trg totalno. Ne. Recimo LCD televizor in imaš eno inovacijo in kar najenkrat, recimo če bi televizor izstrojni. Razumeš, kar najenkrat imaš kupico preteklega dela, ki je kar najenkrat postavljeno praktično na tečno. Ja, ker še moraš vedeti, da ne bo zadeva, ki smo imela kontra učinka. Tako da se mi že tukaj zdi, kar Marks v bistvu navede tendenco, ne? Navede kontra tendence, ne? Ampak že način, kako to postulira, je, da tendenca vedno na tom zmaga. Ne pove pa zakaj. Mislim, mogoče bi lahko rekel, pač ne vem, ja. Pač v sami dinamiki kapitalističnega načina v produkciji obstaja pač zakon tendenčnega padanja, tretne mere v ceteris paribus odsotnosti proti tendenc. Ampak... ja, ne, sem pač, mislim, ok, odnune tendence so pol v bistvu, ne vem, mislim, ti to tendenco razviješ pač čisto inherentno iz zakona, medtem ko lahko pač, ok, ful našteješ nekih eksternih faktorjev, ampak pač to, mislim, ne moreš to postulirati v teoriji. Ampak, ok, mislim, tukaj pa, ne vem, ja, ampak, mislim, po eni strani ima tudi to pol končno mejo pač neka, mislim, pač uvajanje nekih takih tehnoloških inovacij, kolikor pač produktivnosti ne moreš povečati v neskončnost oziroma pač jo lahko, ampak pač ravno zato, ker to pripelje do padca profitne mere, ki pa v končni instanci zahteva potem spet devalorizacijo fiksnega kapitala pa konstantnega. Jasno, možda tehnološki napredek, brez da bi te rasla organska sestava. Ker v bistvu se mi zdi tukaj mogoče Marks, ki pač nekako predpostavlja, aha, pač novi stroj imamo, nove inovacije, torej organska sestava pač rasla. Dejansko organska sestava je treba gledati v termini vrednosti, ja, in vrednost je vedno pač trenutno, koliko časa je nujnega za proizvodnjo, ne, in to se konstantno spremenja s časom. Zato tudi se da pač, se mi zdi preprosto sklepati na organsko sestavo, ne, te že tako empirične podatke. Mislim, ja, ok, sej, ne vem, mislim, če gledaš kakšne empirične podatke, to, da, naprimer, ne, Andrew Kleiman ima neko, pač, nek indikator organske sestave kapitala, naprimer, tam v The Failure of Capitalist Production, kjer gleda v bistvu, pač, ne, razmerje med stopno zaposlovanja, pa v bistvu investicij v, pač, nek fiksni kapital in potem na podlagi tega nekako, pač, vidiš pač lahko, da je pač ta stopna zaposlovanja veliko počasnejša in pač to nekako sovpada s tem, da takrat profitna mera pada. Se pravi pač, ok, mislim, seveda so pač meri dvomljivi pač te statistični izračuni in okrog tega pač je velik sporov, ampak ja, nek približ, mislim pač, nek približek, nek najboljši približek, mislim, da se da vzeti pač iz empiričnih podatkov in pač poskušati iz tega nekaj narediti. Še kakšno vprašanje o EU ali čak, kdo je bil prvi? Jaz, lahko. Če gre to, da je vrednost izvedla iz tega izpostavnega kapitala, predvidljivosti, predvidljivnega in presežnega. Je lahko imelo tri te tiste in prekoli so kakšne vide postrednice? Če kako? Vrednost aktiv, oziroma če se kaš stvar, ne? Ja, ne razumem. Vprašanje. Sestavljeni iz določenih elementov. Ampak če
ta, v bistvu ta celoten način je povezan, ker bi vse lahko pridobil, tako rekoč, karkoli bi se zamislil, bi lahko pristelil sam. Ne bi rabil nobenega dodatnega mikrofona. Ja, mislim, mogoče, ne, sej, pač tukaj, ne vem, ta, se pravi, pač nasplošno, ko sem govoril o produkciji vlak in pač kompoziciji njihove vrednosti, sem govoril o kapitalistično proizvedenih vlakih, ki vključujejo pač, ne vem, neko denarno investicijo, ki je investirana pač v konstantni in v variabilni kapital in na podlagi tega potem pač tudi v procesu produkcije pride do produkcije presežne vrednosti in to pol v bistvu predstavlja pač tudi njegovo vrednost, če pa pač ne vem, neko izumljamo neke take, kaj si, nove inovacije, s katerimi verjetno lahko tudi odpravili kapitalizem, potem pa pač ja, itak zakon vrednosti neha veljati. Glede prihodnosti Evropske unije, mislim pač, ali pa nađe obložaja v njej, me sam zanima, kaj je sprem zdaj čaka, pač kaj vemo, smo v monetarni uniji skupaj z Nemčijo, naša valuta je recimo premočna, njihova je za tega pač večja, zato je njihov eksport boljši, pač ta current account deficit, pa surplus, pa znane skladje, ki se pač postavijo, pa kaj nas pa čaka. Se pravi, zdaj bomo še 5 let vrčevali za to, da bo naša država na ravni s tem, kako je dejansko vredna valuta, ker si jo želimo z Nemčijo, ali nas čaka, ne vem, fiskalna unija, bančna unija, evrske obveznice in pač ena uravnilovka med Nemčijo pa Slovenijo, ali moramo ven? Ja, ne, ne, mislim, dejansko, kar drži, na primer, ne, za Grčijo ali pa za Portugalsko, glede primanjkljaja na tekočem računu plačilne bilance ne velja za Slovenijo, zato ker Slovenija ima v bistvu presežek na tekočem računu plačilne bilance, saj trenutno. Mislim, zdaj, mislim, prej je bil v začetku krize sicer negativen, ampak zdaj je dejansko narastu. No, sprav, je mal, mislim, je precej drugačna situacija. Tudi, to je neto izvoz države. Ja. Ne, mislim, ja, mislim, na Sloveniji pač kriza, v bistvu v glavnem kriza, se pravi realnega sektorja, sektor prez, kriza prezadolženosti podjetij in pač kriza finančnega sektorja in tudi pač celoten dolg, ki smo ga akumulirali v zadnjih 10 letih, je bil zgolj in izključno gnan strani pač finančnih institucij in zlasti podjetij, ne, pač na primer zdaj vrčujemo za to, da pač rešujemo kapital, če se sicer mislim, da glede, glede ne vem, prihodnosti Evropske unije, mislim, zelo težko bi si upal kaj trdit, ker ful nisem dober v, v napovedovanju prihodnosti. Kaj pa ti predlagaš? Kaj pa ti predlagaš? Ja, mislim, jaz zdaj, ok, mislim, ne bi, mislim, da ni pač lih najbolj produktivno si zdaj naslikati pač, ne vem, nekega čist idealnega sistema ali Evropske unije ali slovenske države, mislim pač, kar je, lahko pa pač seveda jasno povemo, kaj je potrebno narediti, sprav potrebno je pač najprej združiti vse moči progresivnih sil, tako v Sloveniji kot v Evropi, se pravi, ne vem, delovskega razreda in študentov in upokojencev in vsi, ki so v bistvu bili podvrženi pauperizaciji v obdobju zdajšnje krize in se pač jasno upred sprva varčevalnim ukrepom. Dejansko to je pač neka čist glavna prioriteta. Zdaj, ne vem, pač kaj naj ne vem, neka država naredi, mislim, jaz, mislim, da v teh pogojih bi zdaj nekako realno gledano bil zaželjen, pač naprimer z moje strani sam pač nek zelo, neka pač taka radikalna, bi rekel, kenezijanska politika, pač velikih javnih investicij, pač nekih politik polne, uspodbujanja polne zaposlenosti, ne sicer to zaradi tega, ker mislim, da bi s tem lahko rešil krizo, ker jo dejansko ne moreš rešiti s takimi recepti, ampak lahko pa s tem v bistvu močno povečaš v bistvu moč delovskega razreda, lahko
v bistvu zaustavaš pač ne vem, neko padanje mest in postavaš pač tudi nek institucionalni okvir za naprimer upravljanje z gospodarstvom, preko katerega je v končni instanci možno kapitalizem presešti in pač presešti kapitalizem, to je pa itak pač ena in edina glavna končna naloga, za katero bi... Progresivnih sil. Progresivnih sil. Kako bo vojna vzadnje, če monetarne unije, to se nisem. Kolega je vprašal glede monetarne unije, kaj glede monetarne unije podlagaš, da je to možno postati skupaj v eni, z eno valuto, če smo toliko različni, če to pripeljali. Ja, mislim, mislim, seveda pač je možno, ne, sam, če bi imel pač nek, ne vem... Škodljivo? Ja, mislim, odvisno pač, če bi Evropa ostala taka, kot je zdaj, bi bilo seveda škodljivo, ne, ampak pač nobene stvari niso večne in se jih da pač spreminjati. In tako je pač tudi z Evropo. In mislim pač, ok, če bi res uvedel nek sistem evrskih obveznic, naprimer, da bi Evropska centralna banka lahko naprimer tiskala denar, da bi imel pač res proaktivno v bistvu politiko kaj se jim zaposlovanja, da bi imel pač politiko, ki bi ciljala na v bistvu industrializacijo ali pa pač politiko na splošno neke vzpodbujanje investicij v teh podrazvitih regijah in pač tudi nekih, neko skupno politiko javnih, javnih investicij zlasti, potem bi se to pač nekako verjetno lahko obdržal. Ampak pač s tem, da se odrečemo samostojnosti. Fiskalno, pač svojega proračuna, pa ne moramo jaz sami postavljati, ko smo enkrat bolj fiskalni, pa banjši ne vljeno. Ja, mislim... Moramo rešiti kapital, da smo čemu, da ne potrebujemo, pa lahko zahvali. No, ampak recimo, tukaj se moja vprašanja. Kao prid kenezijanski politika, čeprav ne rešil krize, recimo, če bi poštevali to, to, kar Varoufakis predlaga, nek ta mehanizem reciklaže presežko na evropski ravni euroobveznice, Potem bi v bistvu rešili problem tega strukturnih neravnovesij in bi imeli pa odbiotini problem ostal sam padanje profitne mere, kar pomeni, da ne bi bilo tega podražvanja recesije specifične, ki je nastal zaradi arhitekture EU. Tako da, če bi imel, ne glede na to, kaj je ideologija, pač institucije, pa kaj govorijo, ampak če bi bili v praksi kenezijanci, kot je ameriška država, pa Fed v praksi kenezijanska, bi imeli blažjo recesijo. Mislim, ker recimo Fed se smejijo, Evropske centralne banke ni zato, kar govori, pa dela isto. Pač. Oni imajo tako bolj žižkovski odnos do ideologije. Pač govorijo neoliberalne stvari, da se obnašajo kot kenezijanci. Ampak. In dejansko njihov problem je samo padanje profitne mere. Recimo, ne? nimajo pa tega problema, da če bi recimo zdaj Main ne bi mogel en let odplačati dolga, da bi pa zdaj cele ZDA zdrsnile v desetletno recesijo. Tega problema nimajo, pač, ker imajo obje zvezdne obveznice. Ja, se strinjam. Da je treba pač scenarij iz Kalifornije pa New Yorka v pač države, kaj bi te zapravljala. Ja, pa je treba reči Indiji, da je znar. Večja integracija. Ja, odvisno, mislim, ne pod vsakim pogojem. Pač, okolikor je ta integracija zasnovana na nekih progresivnih politik, potem ja, okolikor ne, pa pač ni vredno, naprimer, braniti Evropa ali Evroobmočja za vsako ceno. Pa lahko mogoče intervencija. Sredi ja, nam zato, kako vela, ni treba transferirati nare od Kalifornije, ki se pravi pozena, ampak še druge države, ki bo ja, tiste, ki se bolj, da je stvari vidite denar s tem, ko je kupuje, ali pa vsaj potencijalno lahko kupuje svoje ameriške državne obveznice. Ne? Mi pa tega ne moramo in Evropska centralna banka zaenkrat vroče, pa nas pa zaenkrat, če bo tako stvar, bi res bo treba kazijanska politika financirati samo z direktnimi davčnimi transferi z držav, ki imajo presežke, v države, ki jih ima. Zato bom pa, ki sem tako je tisto drug. Holland. Holland, ne, predlagate mehanizem, v skladu, s katerih bi Evropska centralna banka in ostali dve institucije, torej Evropska investicijska banka in investicijski sklad, izvajala podobno politiko kot Fed in
in ameriške podjetnice. Ali, kot predlaga grški ekonomist Lapicas, izstop iz evroobmočja za te države, ki imajo težave z zadolževanjem, med drugim tudi Slovenija, in če se zadolžujejo v valuti, ki jo nadzorujejo, pade pritisk na obrestno mero, kajti obstaja možnost, da se dela tako, kot dela to CDA, da se ustvarja kreditni denar s tem, da se da centralna banka kupuje obveznice ali pa vsaj potencialno da jih kupuje. Zaradi tega bi bili so povrati tem obrestne mere nižje. Tako da ni treba, da je transfera v Nemčijo, pa Slovenijo ali pa nekaj Španijo, Grčijo in tako naprej. Seveda sprejetje takega tipa politike pa zaenkrat ni realno. Se to ste poslušali zadnjič, še bolj zavljeno bilo, ki imam nekaj. Aj, pa če lahko še to, da ste prijete, da vam govorim. Prijete, da vam govorim. Mislificirajte tehnološkega napredka. Sicer čisto ok, da napredek je, ampak rad vidite, če bom tako veliko, kot vi pravite, ne, bo samo univerzalni stroj, skratko univerzalni kos konstantnega kapitala, ki ga bo verjetno sicer to treba za velik neko napajati, če družbe ne poskušim materijalno, ne. Skratka, to bo tipičen kos fiksnega kapitala in verjetno mu bo treba še zmeraj tudi streš, tako da posupce, da bo rebrini kapital in ne bo vam niti najmanj, da se ga ne bi dal izkoriščati v kapitalistične namene, bodi si tako, da bo produkcijsko sredstvo zadovoljki nam bodo prodaje, bodi si, da bo pa še za nas konzumčijsko sredstvo, ker si bomo pa šisto blaga, ki bomo kupili, z njim še to predelovali, kot si dobro ste reči, kot tudi predelujemo hrano, ker kupo s šivankom mogoče obleke, na kjer bi to zanala, in tako naprej, in tako naprej. Tehnološki determinizem, oziroma ne, razvoj tehnologije ni odgovor za vplivanje kapitalizma, ne, kar pa ne pomeni seveda, da socializem ne bi